pesem je bila pa dobra na koncu. Mali je spominja na... To je v bistvu za nas veljalo. Mi smo morali pripraviti tu par izvestak novinarjev. Stara skrb naša. Pomislim, da so šli. Na ove rože čotopnane, ko je... Yes, it's
srečen. Ja, en glavne. Yeah.
ponovim tisto našo temeljno zahtevo, ki nas je danes združila na naši konferenciji. To je, da pokojninski sistem, pokojninske spremembe ne smejo slediti temeljnemu cilju, ki je zapisan v beli knjigi. Ta cilj v beli knjigi je doseči stabilne javne finance. To je napaka. Temeljni cilj vseh mora biti sprememb in do nekaterih mora priti. Je vendarle, da dosežemo pogoje za dostojne pokojnine. To pa predvsem pomeni zagotoviti tistemu ali tisti delavki po 40 let dela, garanja, ko gre v pokoj, da ne gre v revščino. Zatega je naša zahteva, da ne bodo pokojnine po 40 let dela dostojne pokojnine nad pragom revščine. To je naša temeljna zahteva. Toda hkrati zahtevamo, da država in delodajalci ustvarijo pogoje za to, da bodo tudi teh 40 let mnogi sploh dosegli. Gre za mlade, ki ko končajo šolanje, pa bi radi delali, nimajo možnosti, pogojev za to, da bi se redno zaposlili na kvalitetnih delovnih mestih, ker ne bodo izgorevali ure in ure, dneve in dneve v neki socialni negotovosti. Zahtevamo tudi, da delodajalci končajo s tem pretiravanjem po delovnih normah, po intenzivnosti, po nehumanih pogojih na mnogih delovnih mestih. Skratka, skrb za zdravje na delovnem mestu ne postane pomemben pogoj za to, da bomo dosegli nekatere upokojitvene pogoje. In na vse zadnje, delodajalci naj ustvarjajo tudi delovna mesta taka, ki bodo primerna, prijazna do starejših ljudi. Ko si enkrat star 50 let, zgubiš delo, padeš v revščino, padeš v mrežo, ker praviloma tebi ni pomoči, ker ni takšnih delovnih mest, ker te delodajalci ne potrebujejo, si zavržen kot nek stroj amortiziran. Skratka, potrebno je ustvarjati pogoje danes, ne čez 20 let, zato da bi se marsikaj spremenilo, kar zahtevamo v Zvezi svobodnih sindikatov. In tisto, kar je najvažnejše sporočilo, to, kar danes sporočamo, mislimo, izrekamo hudo, hudo resno. In naredili bomo marsikaj. In ta boj ne bo lahek, bo težek, ampak tega se ne izogibamo, da bi te cilje mi tudi dosegli. Srečno. Sedaj bomo izročili v to stavbo pač našo deklaracijo, našo resolucijo. Žal mi je, da bomo to samo izročili tukaj pri vratarju. Kajti kot rečeno, nihče od teh politikov, ki naj bi bili naši politiki, ni našel čas, 2-5 minut, da bi nas sprejel. Ampak taki so. In s tem tudi zaključujem to današnje zborovanje. Srečamo se, če ne prej, za višje plače, kajti od visokih, višjih plač je odvisno tudi, kaj se bo dogajalo na področju pokojnin. Srečno. Pavle.
to dajte v kabinet. Ja. Prosim. Dušan Semolič. Da. Dušan. Ja, prosim. Torej, tle vas je kdo sprejel? Ne, vratarica je prevzela našo deklaracijo. Morda, če še enkrat ponovite, ste povedali kar nekaj točk, s katerimi se ne strinjate. Morda, če se na ženske osredotočimo, kaj je dobili knjigi. Želeš, v redu. Torej, bela knjiga pa ženskem res ne prinaša veliko dobrega. Tam je noter celo en izračun, ne? Kaj se bo zgodilo z ženskimi pokojninami. Najprej vas spomnim, da so ženske pokojnine v povprečju 24% nižje od moških, kar je posledica nižjih plač žensk, tega, da zelo težko poklicno napredujejo in da so pri isti izobrazbi slabše plačane kot moški. Višja ko je izobrazba, večja je vrzel med moškimi in ženskimi plačami. No? In zdaj ženske pokojnine, kljub temu, da je še vedno v sistemu nekaj elementov, ki vsaj prvo pokojnino žensko nekoliko ugodneje se odmerja kot moška, so ženske pokojnine 24% nižje. In bela knjiga ima izračun, da bojo čist vse ženske pokojnine padle bistveno pod višino dosedanjih ženskih pokojnin, to se pravi, nizke pokojnine se bojo še znižale. Njihov izgovor je, ne, da se ženska izobrazba izboljšuje, ne, in da se bo to v naslednjih desetletjih zmanjšala ta vrzel med ženskimi in moškimi pokojninami, ampak nespodobno je to, kar se pripravlja. Hvala lepa.